Žalno sejo so začeli z minuto molka v spomin na glasbenika, pisatelja, pevovodjo, scenarista, vsestranskega kulturnika. Stane je bil vizionar. Vizionar, ki je videl zelo daleč in razmišljal še dlje. Bil je kritik, ki je znal svoje ideje vtkati tudi v občinske projekte. Bil je vztrajen, a ne trmast. V vsaki situaciji je znal poiskati dobro in tisto pozitivno. Stane je bil tisti, ki je vsako leto, ko je komaj potihnil glas tabora, že razmišljal o prihodnjem taboru, torej o prihodnjem letu, in tako nekako zastavil vedno tiste prve korake, da so že v jeseni zbori dobili program pesmi, ki so se jih potem čez zimo učili do prihodnjega tabora. Sveda mi bo ostal tudi v posebnem spominu zato, ker je dvignul orglice na nivo, dal, pomagal jim je na veliki odr, bi rekel, močno je prispeval k dvigu splošne kvalitete, pokazal je tudi mladim ljudem, kaj vse se da iz tega inštrumenta potegniti. Stane je spoštoval zgodovino. Kombinacija z njegovim prefinjenim odnosom za kulturo pa je rodilo nemnogo oziroma mnogo scenarijev za prireditve, ki smo jih organizirali v okviru Združenja za vrednote enobetrebne. Nemalo zaslug pa ima tudi za zbirko slik po poteh Gubčeve brigade, ki ponosno stoji v osnovni šoli Mokronok. Nas je pa vedno spodbujal, nam sta ob strani in bil zelo tak iskren in dobronameren kritik. On je bil enako spoštljiv ali pa iskren ali pa rečemo odgovoren, ko je govoril z enim otrokom, ne vem, z neko kuharco iz vaške gostilne, s predsednikom ali pa z nekim velikim umetnikom. On je bil vedno enak. Stane Pečak je bil 50-letni nepogrešljiv soustvarjalec kulturnega dogajanja v Mirnsko-Temeniški dolini in širše. Poslovil se je v 85. letu starosti, njegova zapuščina pa je tako raznovrstna, da bo spomin nanj še dolgo živ.